Devi uccidere! Jedna haskovična, jedna prvna. Evo. Vitko, kaj ti ulaziš nulo? Še kaj je odzad? Ti si nula ali še kaj še odzad? Nula, nula. A, ni več? Ni več, ja. Dobro, pa je lahko reji zdaj. Ja. Ok, čao. Dobrodošli in prisrčno pozdravljeni na letos že 16. prazniku Kostanja tukaj v Vitovljah, ki ga organizira in z dušo, verjemite, srcem in dušo in z velikim entuzijazmom kulturno in turistično društvo Vitovlje. Zato prosim njega predsednika Marka Komparo, da te naše navzočete, naše goste, ki se verjetno vsako leto z velikim veseljem vračajo k nam, lepo pozdravi. Moje ime je Miro Brško. Leto smo načeli lepo vrema, tako da in dosti pestra ponudba, tako da upam, da se boste vedeli lepo. In začer tudi plesali z nami. Hvala. No, pozdrav je bil kratek, pristen, a ste si zapomnili, da vas je vse povabil na ples? Je rekel, da boste zvečer vsi plesali z nami. Tako da, nično jih držati za besedo. Upam, da se ne bo zdaj šel kam skrit. Je rekel, da ne. No, lahko začnemo.
dosti, pijat smo rekli. No, zdaj bojo peljali, fol je tisti kače, dva polivata, do tistih kavaljev. Oblačina lih niso najbolj primirna za tako delo, ne? Ampak, kaj čemo, včasih je bilo tako. No, zdaj bojo razložili, dali v kavaljetu en haber in zdaj bojo žahali. Žahata Majda in Mirko, Marjan pa pridržuje. Žahajo tako kot po starem, z enim starim šivonom. Nekaj so rekli, da so ga umirli, nabrusli. No, pa ne kaže, da so ga lih pa nabrusli. In kaj pomudim si nekava. No, in zdaj ti bo prvi parit, koliko bomo pokazali, kaj je to parit. Ni še padlo. Je? Eno je pa. No, en parit je že pol, zdaj žahajo druzga, tudi nari je pol. Bravo, bravo, Vitoc, idemo na slav za Vitoc. Treba malo spodbude, vidim, jeste ga tlak, tiste šivone, kako trk mislili. Bravo, bravo. Dajmo hitro, da mi pečejo. Mene se zdi, da te tekmovalce pre tako hitro. Roman, imate kakšen rezervo z Habler? Če bo zmenkalo, bomo pel žahali se tle okrohje. Dosti da. Nekaj druzga. Mislim, da je gre kar dobro. Tudi je že peta ali šesta žrtev, ki bo pravkar odletela. Naj se počasi pripravi turistično društvo Šempa, Osek, Osek. Koliko še manjka do 5 minut? Še 2 minuti. Marija, Roma, ste naredili? Marija, Marija, voli me. Bojte bili habri, da bi šlo bolj počasi. Nemo, da je tako zdravili, da bi Nemo drugi habri. En haber gre k koncu. Samo poglejte, kako so ročne. Samo poglejte. Nekaj se zatika. Bravo, Majda, bravo. Še koliko do konca? Še pol minute, še pol minute. Vidiš, koliko se žahajo v petih, koliko opravijo dela v petih minutah. Po moje so Vitovci vadli brez sustav. Jaz mislim, da vse vitovske hiše imajo korjavo na ta način se žahajo za tulijo to. In vršiš čisti in vsi ostali smo pa zato svetli včeraj. Da nismo imeli cajta vaditi. Še 10 sekund. Še 3 sekunde, konec. Vitovci so končali in zdaj je treba tisti voz pripeljati nazaj na začetek. No, ošiški voz gre zdaj do kavaljer. In zdaj bojo s tem ne pa razložili, oziroma en kabr bojo dali v tiste kavaljeta. Kar kavaljeta, en vinko bo žahal in na drug vinko bo držal. No, in ta star vinko in Marija bosta žahala, ta mlad vinko drži.
Še točno dve minuti. Ste videli, kako so vidjelci pametni? Oni bojo imeli sožaha na drpa za to zimo. To bi si mislil, ne? Mislim, rada jim, kar jim ni radilo lepo s to čudovito vremem, so imeli bolje dva leta res moru, smo jim vsi prva šli leto z dobro vremem. Ampak so kot vsemo prepihani, to ste videli. Drva bojo imeli sožahana in so tako mero brali, da bojo šli direkt čvarne. Še ena minuta. Bravo, tudi Ošiščan rem dobro. Grejo že po takrati hrano. No, tako so pametni. No, ste videli, vsaka šola nekaj stane. Čeprav nikoli se ni žahano, boste znali povedati, da kako je se žaha tega skupina. Ampak, ker na vodilih tega ni pa lahko žaha iz kukučej, pa kar je sreda. Shut up!